Odigrala veliko državotvornost, odigrala je svojo legitimacijo na domačem in na tujih odrih, bila je veliko bolj državotvorna kot pa strankotvorna. Rekel bi tudi, da je bila to stranka, ki je najdlje verjela ali pa največ dala na demos. Ko so drugi skrbeli za svoje interese, smo mi še kar naprej skoraj da romantično ustrajali v demosu, ker smo ta projekt doživeli tako. In če ne bi prevzeli oblasti, potem tudi ne bilo na dan izvolitve slovenske vlade 16. maja tiste znamenite čestitke Jugoslovanske ljudske armade s pobiranjem orožja naši teritorijalni obrambi. Zanimivo, do tega dejstva ni prišlo ob nobenem drugem pojavu, prej tudi ne ob sami zmagi 8. oziroma 22. aprila. To dejanje je vojska izvedla prav na dan izvolitve vlade in mi smo to razumeli kot vojno napoved. Kaj pomeni prevzeti oblast, smo seveda videli potem, ko je bilo treba projekt operativno izpeljati, poskrbeti za obrambo, poskrbeti za denar, poskrbeti za razne zaloge. Gledam proti ministru Ostercu, jaz bi rekel, da takrat so bili vsi ministri državotvorni, vključno s kulturnim, ki je doživel na navadno ploho, potem, ko mu je prišel eden najbolj znanih evropskih stavkov, na misel Ora et Labora, jih je dobil tudi iz demosovih vrše, tako rečem, ampak zdaj že malce širim debat, ampak če ne bi prevzeli oblasti, potem jaz mislim, da ne bi danes tukaj kaj veliko praznovali. Ne? Razlika med aprilom in majem 90 in drugimi datumi, pa gremo lahko do punktacij Slovenske ljudske stranke ali še do kakšnih drugih izrazov, je ta, da smo imeli to pod prvič oblast, ki je prevzela oblast s tem projektom. In še to bi rekel, vesel sem, da je potem na plebiscitu vsa Slovenija potrdila ključen del demosovega programa, s katerim je zmagal. To mislim, da je bila potem v gradni enotnosti na poti k samostojnosti ključna postavka, ki je nas seveda samo še bolj zavezala k dejanju. Hvala lepa, gospod Peterle. Pogledali ste že na levo k svojemu ministru za kulturo, dr. Andreju Capudru. Tudi v svojem zapisu v knjigi ste ga omenili in napisali, Slovenska demokratična zveza mu je za Ora et Labora kar precej naložila. Gospod Capuder je v tem svojem zapisu v zborniku tudi še enkrat objavil svoj nagovor, ki ga je imel 26. avgusta 1990. V njem je tudi tisti znameniti stavek, zaradi katerega, če gremo danes brat kritike iz leta 1990, so kritiki zapisali, da se kulturi po Capudru toži po oltarju. Dejansko je v tistem zapisu stavek, kulturi se toži po oltarju, ki ga je bila zapustila kot edini sin, ki je moral obiti vse svinjake in jesti po koritih, dokler ni spoznal, da mu je edino pri očetu dobro. Gospod Capuder, jaz verjamem, da smo mi že precej pozabili, kaj ste vi takrat v stični z Ora et Labora želeli povedati, kaj so kritiki mislili, da ste povedali in kaj vi danes veste, da ste nam takrat hoteli položiti na dušo. Ali bi nam lahko to kulturo kot očiščenje in delo kot svetost moli in delaj torej še danes enkrat obudili? Ja, hvala za povabilo, hvala za lepo družbo, hvala za znane obraze. Po 20 letih smo se seveda vsi šli na boljše, na mlajše, na lepše. Tudi jaz še kar dobro zgledam, glede na tisto, kar so mi naložili. To pa je z tega, ker marsikaj tega sem tudi vrnil. Torej, jaz bi za začetek se pridružil oceni prijatelja in kolega Lojzeta Peterleta, kako je prišlo to nenavadne sprege v demosu, kjer smo mi prevzeli prvo mesto. Poglejte, leto 90 je prineslo na vrh dvoje rezistenc, levo in desno. Na to se malce pozablja
In to zlasti vlečejo zdaj na dan ti, ki vladajo z leve strani in jim ni moč v tem oporekati. Dejansko je bilo zadnjih 10 let, smo bili priča neki levi rezistenca, slovensko bi bilo odporništvo, disidenca bi bil boljši izraz in večina teh mož se je znašla v demosu. Jaz sem to nekaj slikovito, rad se izražam pri spodobah, označil kot tiste, ki so ob smrtni posteli kralja mu potegnili blazino izpod glave. No, nekaj tega je bilo. Mi smo pa prišli z desne strani v različnih formacijah kot individuali, posamezniki, jaz se štejem medne, in naša rezistenca tudi sega precej daleč. Tu je zvon, ne bom omenil pokojnega Frančka Križnika in drugih samohodcev, tu so bile pa tudi že formacije, ki so se strnile, no, Lojze Peterle je imel svoj krog, potem Oman in drugi. No, na to ne smemo pozabiti leta 90 in vrstni red v Demosu je bil prvovrstno presenečenje, to vemo vsi, da smo mi, krščanski demokrati, dobili 13% glasov, ne, nikdar več kasneje jih nismo dobili, to je bil pokazatelj. Mimo grede, en kratek komentar. Teh 13% jaz vidim tudi kot število prak tistih nedeljskih kristjanov, ki so hodili takrat k maši. Danes je to število približno 5% ali manj in točno odgovarja tistemu, kar je NSI dobila na zadnjih volitvah. Zanimivo, kako gre to skupaj. Da je Lojze Peterle sestavil vlado, je njegova zasluga, pa tudi ne čisto njegova zasluga. Če se spomniš, sem jaz že takrat nisem imel za primerno, da krščanski demokrat sestavi vlado, ker sem smatral, da bo kontraproduktivno, da bo naval tako močan in če se spomniš še, sva skupaj šla k Pučniku in sem mu predlagala, naj on prevzame vlado. Ne vem, če zgodovino pisje pozna to dejstvo in Pučnik je odklonil. Odklonil je iz različnih razlogov, iz bolezenskih, pa tudi Hribarja, oba sta mu to odsvetovala, ne vem zakaj, lahko da iz ljubosumnosti, iz zavisti, ampak to je dejstvo. No, in tanto sestavili smo vlado, ki je bila, kakršna je bila, šibka, izredno šibka. Jaz sem znači to nekje povedal, da nismo imeli moči, da smo imeli podstavljence vse povsodi, da je bil parlament čudno sestavljen, ne po strankarskih merilih, ne. Skratka, ta vlada ni bila sposobna, naj bomo še tako euforični, izpeljati tistih osnovnih projektov, ki bi jih morala ob tako prelomnem času. Ih ne bom našteval, jih vsi poznate, zadnjič sem omenil predvsem ilustracijo glede na dogodke leta 45 in tako dalje. Svojo vlogo, no zdaj pa hvala za lep kompliment glede ora et labora. Ta govor se mi je pravzaprav po nesreču, ali po sreču, kakor ga obrnem, bil je pa govorjen v Stiški baziliki, veste, to je razlika. To ni bil govor v javnosti, ampak povabljen sem bil v Stiško baziliko ob sloviti obletnici, no vse ti menih, da reč niso povabili, veste, ker sem jim preveč naravno povedal, kaj je njihova dolžnost. In to mi je stala televizija in to je šlo potem direktno vse v medijski prostor in kaj so vse iz tega se reskovali in to. Vidim pa danes, po 20 letih, citira me celo moj bivši ministerski predsednik, kar je izredno, da je to geslo še živo in da dejansko izraža neko potrebo neke celotne civilizacije. To sem zadnjič v intervjuju nekako ponazoril z vdihom in izdihom, da je treba gojiti prav tako notranjega človeka kot zunanjega človeka. Skratka, akcijo in kontemplacijo. Ampak tega takrat nihče ni hotel razumeti in sledil je ta navrh. Če gledam nazaj, si mislim, da je bilo to tudi krivo malce, da je naša vlada tako hitro padla. In to bom skušal tudi argumentirati. No, eden značilnih takih dvoriznih kritikov je bil France Bučar, ki me je takrat rekel, veš, je rekel, zdaj si nas pa res speljal na čistino. Tipična partizanska izjava. Skratka, zdaj pa po nas res lahko streljajo vseh sredi. In dejansko je šlo v inozemstvo.